Drugo vprašanje. Rada bi se vam še enkrat zahvalila za vse razlage. Zato zelo utemeljeno je vse povedano in resnično mi koristi. Hvala. Lažje povem svoje občutke, občutje, ki ga še vedno tudi na novo odkrivam. Zavedam se, da me slišane besede od ljudi, ki so mi pomenili vse na svetu in mi včasih požrli spanje, razpoloženje in me dotolkli, danes ne ganejo več. Namreč zavedam se, da eno je nekomu pomagati, drugo pa je povzročati škodo. Vse težave, ki jih imajo drugi, niso več del mene. Le včasih ne izrazim vsega. Zakaj? Treba je ločiti med tem, česar se zavedamo in kako zavestno vidimo ali dojemamo svoje vedenje in vpliv, kako okolica vpliva na nas, povsem nekaj druga pa je, kako na vpliv okolice odreagira naše telo. In glih zaradi prej omenjene senzorno-motorne amnezije in tudi potem seveda njene nadgradnje ali pa resnejše oblike, ki jo imenujemo pri IQ-ju senzorno-motorna odtujitev, pride do tega, da že zelo zgodaj, včasih že v najzgodnejšem otroštvu, smo prisiljeni zmanjšati sposobnost, da občutki iz telesa pridejo do naše zavesti, zaradi tega, ker so enostavno premočni, prehudi in tudi nekoristni, zaradi tega, ker namen teh impulzov, ki pridejo iz telesa do zavesti ali pa do osrednjega, do zgornjih plasti osrednjega živčnega sistema je, da začutimo, da z nami nekaj ni v redu in poskušamo priklicati pomoč še posebej staršev, še posebej mame, ki bi svojo višjo čustveno zrelostjo in sposobnostjo uredila tisto, kar nas moti, ovira, ogroža ali omejuje, ker sami kot dojenčki ali pa majhni otroci seveda nimamo neke bistvene sposobnosti, da bi lahko poskrbeli zase in smo odvisni od tega, da drugi poskrbijo za nas. In zdaj, če drugi tega zaradi takšnih ali drugačnih razlogov ne morejo narediti, nočejo narediti ali pa ne znajo narediti, potem začnemo čutiti v telesu vedno večje nelagodje, vedno večji pritisk, kot sem že recimo prej razlagal pri kožnih boleznih. Hkrati pa smo kot majhni otroci še bolj izpostavljeni temu, da teže prenašamo tak pritisk in da smo seveda tudi veliko bolj občutljivi na to in panično poskušamo sprostiti to, kar se v nas dogaja, ali skozi vročino, ali skozi to, da ne jemo dobro, ali da se spremenimo dihanje, da imamo težave s spanjem in ogromno različnih načinov majhni otroci pogruntajo, na kakšen način bi zmanjšali kvaliteto delovanja svojega telesa, da bi s tem zmanjšali pritisk, v katerem so in ne morejo ga odpraviti. In seveda del teh ogromnih mehanizmov in taktik, s katerim se to naredi, je tudi to, da odrežemo ali pa da poskušamo zmanjšati jakost teh občutkov, ki prihajajo iz notranjosti telesa po interocepciji v osrednji živčen sistem, da ne pridejo do zavesti in na ta način v bistvu ustvarimo odtujenost zavesti od telesa, ki nam pa omogoča, da začnemo drugače popačeno dojemati okolje, v katerem živimo, zaradi tega, ker če smo prej, ko smo ga dojemali realno in točno, nismo mogli nič narediti glede tega, torej moramo zdaj pa ustvariti iluzijo, da stvari niso takšne, kot so v resnici, ker je resnica prezahtevna tako za nas, kot za tiste, ki skrbijo za nas in potem odtujimo telo stran od zavesti in seveda v takih primerih se pa potem lahko ustvarita dva različna svetova dojemanja, kdo smo, kako se vedemo, kakšni smo in kako vplivamo na druge ljudi. In tukaj, ko sem bral vprašanje prizadetosti, ki je bilo skozi vprašanje izraženo, da so ljudje, ki so mi pomenili vse na svetu, požrli spanje in me dotolkli, me danes ne ganejo več, to seveda ni možno kar tako doseči, predvsem zaradi tega, ker če te nekdo, ki ti pomeni vse na svetu, dotolče, ker je
v bistvu zelo okrutno vedenje, potem razviješ izjemno močno ogorčenost, izjemno močno zagrenjenost, izjemno močno razočaranost nad ljudmi, ki so mi pomenili vse na svetu, kar pa potem še dodatno naredi problem, da če te dotolče nekdo, ki ti je vse pomenil na svetu, potem drugim ljudem, ki ti ne pomenijo toliko, sploh ne moreš verjeti, ker če temu, se pravi, začneš zelo močno dvomiti v lastne občutke, kako si lahko nekom, ki ti vse pomeni na svetu, toliko zaupal, da te lahko zlorabil in dotolkel in požrl spanje. Seveda in potem ta danes me ne ganejo več nastane kot posledica močne senzorne amnezije, ker ne želiš več čutiti tega in se ti zdi zamalj, se ti zdi nezaslišano, da te nekdo še zdaj, ko si ga že odrezal stran, še kar naprej skače ven, ampak take močne travme seveda ostanejo v telesu dolg časa in je potrebno kar konkretno dvigati čustveno zrelost, da lahko spet, da dejansko začutimo, kaj še vse v telesu imamo, pa smo mislili, da nimamo več, da smo že pozabili, pustili za sabo ali pa odpustili, kar je pa dejansko bistveno težje speljati ali pa narediti kot reči. In da vse, da ne izrazim vsega, je dejansko vezano na to, ker ne čutite vsega oziroma pride do tega, da če ste hoteli to narediti, da vse težave, ki jih imajo drugi, niso več del mene, ker je spet narobe, ker smo socialna bitja, ki bi morali v normalnem vedenju, ko je nekdo, ki nas sprejema, razume in spoštuje v težavah, da mu mi pomagamo tako, kot bo on nam, ker človek sam kot bitje ni dovolj močen, niti ni dovolj nadpovprečen na nekih klasičnih telesnih aspektih, kot so hitrost, moč, debelina oklepa, velikost, kot pri živalih, da bi lahko sam preživel, moramo v bistvu biti vedno povezani v skupino, ker v skupini je moč. In zdaj vse težave, ki jih imajo drugi, niso več del mene. To pomeni, da je v telesu še vedno razočaranje, zagrenjenost in močno nezaupanje do drugih ljudi in seveda nezaupanje v lasten občutek, ali lahko tej osebi zaupam ali ne, kaj čutim, kaj mi govori, ali je takšen v resnici ali se sam dela. Seveda iz tega kaže, da so v telesu še vedno kronične zakrčenosti na mišični osnovi, da je zelo verjetno tudi dihanje, da ni primerno in boste rabili še kar nekaj časa, da boste to počasi spremenili v dovolj visoko čustveno zrelost, da boste lahko zaupali svoji presoji, svojim občutkom dosti bolj, da boste lahko si upali začutiti iz telesa tako prijetne kot neprijetne senzacije, ki vam povejo, ta je v redu, ta ni v redu, ker na koncu tudi, če je nekdo v redu in se na njega navežeš, in ti je z njim lepo, noter v sebi veš, da enkrat bo tega odnosa konc in da boš takrat čutil močno bolečino izgube, ker je pač bolečina sestavni del življenja, tako kot užitek. In to, da ne izrazim vsega, je dejansko povezano z notranjo razdvojenostjo in zakrčenostjo telesa, ki se ga pa seveda postopno in edino postopno da počasi sprostiti, ker če greste tukaj v prehitre spremembe, ne glede na to, koliko vam je nekaj zavestno jasno ali pa koliko nekaj zavestno razumete, še zmeraj je problem ta, da telo in podzavestne strukture zahtevajo veliko časa in potrpežljivosti ter preudarnosti in potrpljenja, da se spremenijo, ker če gremo v te spremembe prehitro, potem pride do upora tako na telesni ravni, kot tudi, da se ta upor razraste tudi na ljudi, ki vplivajo na nas, ki nam nekaj pomenijo, ker nas tudi oni, ker se mi spreminjamo, poskušajo držati nazaj, da se ne spreminjamo prehitro, ker lahko odpol delamo stvari narobe. Tako da, bolj ko boste v
vse skupaj, bolj ko boste v to, kar razumete, dodali še ali pa bolj dodali občutek telesa in vaje, ko vaje izvajali z več odprtosti na to, da skozi vajo začutite karkoli pač že je v telesu, ne glede na to, ali je dobro ali je slabo, in da ob primernem učitelju, ker pri takih stanjih mora biti učitelj že višjih stopenj, začutite, da dovolj zaupate tako njemu kot sebi, da lahko se soočite s temi težkimi čustvi, težkimi občutki in težkimi spomini, ki še zmeraj so, vsaj deloma v telesu, da vas ne dotolčejo, da vam ne požrejo spanje in da vam ne uničujejo razpoloženje, ker dejansko boste morali iti skozi eno fazo, ko vas bo to dovolj ganilo, da boste dojeli, kaj lahko spremenite in kako hitro lahko spremenite.